Na mestnem stadionu Dan mladosti v Velenju smo lahko ponosni, da ohranjamo to tradicijo. Pravzaprav je to neke vrste praznih mladih, kjer ga pa tudi starejše generacije veliko krat z veseljem izkoristimo, zato da praznujemo skupaj z mladimi. In seveda, da jim na ta dan poskušamo omogočiti ukvarjanje s tistimi stvarmi, ki v življenju sproščajo, povezujejo ljudi, krepijo to tovarištvo in mislim, da je to prav in to bomo počeli tudi v prihodnje. Mislim, da šport lahko marsikaj da posameznik, tako samo zavest kot seveda krepitev lastne podobe, pa tudi fizične pripravljenosti, kar seveda pri vsakodnevnih izzivih, ki nas čakajo v življenju, še kako zelo potrebujemo. Zato sem vesel, da tukaj na tem mestnem stadionu smo sledili pobudi, ki jo je dal tudi eden izmed svetnikov, gospod Joviša Kraljevič, pred slabim letom dni, da bi bilo dobro tukaj obnoviti to umetno travo. Mi smo takoj to sprejeli in seveda zagotovili finančna sredstva ter uspešno skupaj s pomočjo Rdeče dvorane tudi izvedli ta projekt. Šele ko smo začeli urejati odvodnjavanje, smo ugotovili, da so se plasti asfalta nalagale, tako da je to podaljšalo samo izvedbo del. Na to smo staro umetno travo seveda predtem tudi odstranili, na to namestili novo umetno travo po vseh certifikatih in standardih FIFA, na to pa še uredili zamenjavo določenih dotrajanih mrež zunaj igrišča, uredili odbojno ograjo in zamenjali na koncu tudi gole. Mestna občina Velenje ima zelo velik posluh za šport, tako da mislim, da ni prikrajšan praktično nihče in tudi športa skoraj da ni v Velenju, ki ga ne bi bilo mogoče ali trenirati ali vsaj igrati na rekreativnem nivoju. Športna zveza je ponosna, da lahko danes gosti ta velik projekt športni vseh šol po tej COVID situaciji, ko se nekako nismo mogli vsi ukvarjati za športom, tako kot smo se imeli namen. Športna zveza kot taka združuje 60 športnih klubov, mestna občina zelo dobro skrbi tako za infrastrukturo kot za samo financiranje športnih klubov, kot tudi športne zveze. In seveda tudi iz tega potem sledi, da se lahko športni klubi in mladi se ukvarjajo za športom in tudi uspešni na vseh nivojih tekmovanj.